Na prvi pogled in še posebej na fotografijah iPhone 5 izgleda oblikovan identično kot predhodnika. Vendar boste lastniki iPhone 4 ali 4S presenečeni, kako velike so dejansko razlike. Zaobljeni robovi, aluminijasta zadnja stranica namesto steklene, povsem drugačen spodnji del telefona s priključkom Lightning in izhodom za slušalke. Priključek Lightning, imamo ga tukaj, je veliko manjši od prejšnjega 30-pinskega. Njegova prednost je, da je na obeh stranih enak, zato ga lahko priključimo kakorkoli hočemo. Pomanjkljivost pa je, da ga uporablja samo Apple, medtem ko imajo vsi ostali proizvajalci priključek microUSB. Ne samo, da je iPhone 5 lepši in da so se snovalci posvetili detajlom, je tudi bolj praktičen, saj je zadnja stran nedrseča, telefon pa tanjši, zato ga je teže izpustiti iz rok in z njim lažje upravljati. Večina uporabnikov prejšnjih iPhone-ov, ki smo jim pokazali petko, je bila presenečena, skoraj šokirana nad tem, kako tanek in lahk je v primerjavi s prejšnjimi modeli. Tega slike enostavno ne morejo pokazati. Je pa oblika nekoliko nenavadna, saj je Apple zaslon samo podaljšal, ni pa ga tudi razširil. To je po svoje škoda, saj bi kakšen milimeter dodatne širine prišel prav. Telefon pa bi bil lahko še vedno ožji od recimo Galaxy S2. S tem sta sicer skoraj enako dolga, pa tudi zaslon je precej podobne dolžine, je pa pri Samsungovem modelu precej širši. Sam zaslon iPhone 5 je še vedno med najboljšimi v pametnih telefonih. Ima izvrstne vidne kote, zelo lepe barve, tudi na soncu je kar dobro viden. V operacijskem sistemu iOS, še posebej v njegovem uporabniškem vmesniku, ni veliko sprememb. Največja razlika je ta, da je pri petki mogoče na zaslon spraviti 5 vrst ikon ali skupno 20 ikon, medtem ko je bilo pri prejšnjih modelih možno na zaslonu imeti 16 ikon, brez teh 4 spodaj, ki so fiksne. Ikone so še vedno statične, ni ničesar, kar bi spominjalo na žive ploščice iz Windows Phone ali pripomočke iz Androida. Tale ikona za vreme vedno kaže sonce in 23 stopinj, ikona za galerijo pa vedno rožico. Sprememba je na zaklenjenem zaslonu, odkoder je zdaj z enostavnim potegom prsta mogoče priti v fotoaparat. Ta dela še nekoliko lepše fotografije kot prej. Predvsem so izboljšali osvetljevanje, tako da je malo fotografij podosvetljenih ali preosvetljenih. Pa tudi razlike med temnimi in svetlimi deli niso prevelike. Novost v fotoaparatu je funkcija panorame. To konkurenca pozna že nekaj časa, Appleova pa je verjetno trenutno najlepša in najbolj dodelana. Telefon v pokončnem načinu enostavno peljemo od leve proti desni in že nam sestavlja panoramo. Druga velika novost so zemljevidi, ki jih je Apple razvil sam in so zamenjali priljubljene Googleove. Na spletu je bilo veliko ogorčenja nad napakami v teh zemljevidih. Eno vidimo tukaj, Triglavski narodni park v italijanščini. Če sami zemljevidi nekoliko zaostajajo, pa nas je pozitivno in prijetno presenetila navigacija. Že samo to, da deluje v Sloveniji, za razliko od Googleove na Androidu, pa tudi s tem, da je precej natančna in da zelo hitro preračunava pot, kadar jo poskušamo zmesti. Je pa navigacija uporabna samo za vožnjo z avtomobilom, načina za kolo ali pešačenje nima. I want to order a pizza. Navitezna pomočnica Siri, kot ste videli, še vedno
ne zna najti ničesar v Sloveniji, prav tako ne razume slovensko.